postavljam en komplet rezalnih šablonsko delica. In tukaj lahko vidite vse rezalne šablone, ki so v kompletu. Pa vam najprej pokažem, kako sestavimo takšno praznično izvedbo. Skodelici dodamo smetano. In medtem, ko se lepilo suši, pobarvamo te majhne delce, oziroma če želite, jih lahko režete iz barvnega papirja. Jaz ponavadi izrežem kar iz belega in potem pobarvam. In zdaj delce le še zlepimo skupaj. In da na tem kakavu ali kavici dobimo takšen sijaj. Na koncu uporabimo še Glossy Accents ali pa Prozoren Nuvo, s katerim prevlečemo ta izrez in na to počakamo, da se posuši. Če izpustimo božične dodatke, lahko pripravimo takšno skodelico kakava oziroma kavice. Kadar pa v skodelici ponujemo topel čaj, uporabimo ti dve vijugici. Za kakšno posebno priložnost pa v skodelico lahko postrežemo tudi cvetje. Temi malimi koščki pa sestavimo takšno prikupno skodelico, ki pošilja objem. Za konec pa vam pokažem še nekaj drugih možnosti. Več skodelic skupaj, takole. Skodelica tresočka, pri čemer to odprtino pripravimo s katerokoli majhno šablono, ki jo imamo. Ročno poslikane skodelice. Ali pa okrašene s štampiljkami. Ob praznikih pa skodelico napolnimo s prazničnim zelenjem.